ko sem šla na obisk njegovi mami prvič, ne, to mi je bilo nekaj najbolj težkega, kar sem mogla tako narediti, ne, me je mama tako čist einfach sprejela in rekla, veš, Heidi, moj Urban je imel tako ali tako, ko je bil majhen fantek, tvoj plakat nad posteljo in on je vedno govoril, da se bo s tabo poročil. No, ne, evo. seka, no, evo, ne, zdaj pa vidite, da se sanje dejansko res lahko uresničijo, ne. Dobrodošli v novem pogovoru Metropolitan podcasta. Z vami sem Živa Avžner. Živjo, Heidi. Lep pozdrav, živa. Živjo, živa. Kako si? Hvala, dobro. Se bova danes kar tikali, a ne? Da Ja. bo malo lažje. Mislim, da je. Jaz se v osnovi že rada tikam z ljudmi, ker se mi zdi, da smo nekako bolj domači, pa dodatno ne počutim se še toliko staro, no, da bi bila, še moram nekaj v življenju narediti, da bom si zaslužila, da me bojo vikali. A pol tudi kakim mimoidočim, ko te vikajo, rečeš, ne, dajmo se tikati. Tako nekako, ja. Je Izgleda, boljše, tudi ne? v službi se vsi tikamo, tako da ne prenesem, ne vem, nekod se mi zdi, da je pogovor bolj sproščen in mi je tikanje ljubša oblika, no. Res je. Čeprav jaz pa zelo težko koga, ki ga zelo spoštujem, ali pa je starejši od mene, tikam. Imam pa velik problem s tem. Ne? Pa čeprav mi rečejo, ne? Ampak kar nekako ne morem. Ne? Tako da, ja. Čutiš tisto nekaj v sebe, ne. Ja. Ni oseba, Neko spoštovanje, no, ja, ne vem. nič narobe v bistvu s tem, ne? Sploh ne, da bi se mogla ta oseba, ne vem, počutiti kaj starejša ali pa karkoli, ne? Ali pa da ne bi mogla biti domača z mano, ampak enostavno gre nekaj, kar ti, ne vem, starši integrirajo v osebnost in Točno ne moreš to. mimo tega, ne. To je Točno vzgoja. je. Točno tako. Heidi, kako začneš dan? A ga začneš s kavo? Z budilko. Ja, to v prvi. Ja, ne vem, še zdaj nisem najdla neke lepše melodije, da bi me zjutraj malo bolj pospremil nek umirjajoč zvok. Tako da jaz nisem najbolj jutranji tip človeka, moram priznati, sem bolj nočna ptica in tukaj imamo z Urbanom totalno nasprotje, ker Urban je pa ful jutranji človek. Z možem, ne? Ja, tako, Urban, ja, mož. On se okrog 4 zjutraj vstane že in dela. Ja, on je zelo res rad dela zjutraj. No, jaz pa kar prestavljam budilko, kolikor dolgo se le da, dokler on ne pride pa reče, zdaj pa dost. Običajno je Urban tisti, ki se tako zgodaj vstane. Imam to srečo, da mi mož vsako jutro skuha kavico. Ja, lahko bi rekla, da se potem dan začne, ne vem, z objemom in poljubom mojega moža, potem pa lepo. takoj za kavo. Ja. Zelo lepo. Ja. Kakšno kavico pa piješ? Turško. Ja, Brez turško vsega. klasično kavo z mlekom. Rada pijem, čeprav nekaj časa prav nisem pila kave, ampak zdaj se mi pa zdi, ko je tempo tako hud, pa glede na to, da ne vem, mi kvečemu pomaga, ne, da se kaj slabše počutim zaradi kavice, si jo pač privoščim. Nisem pa odvisna od nje, tako da tudi, če jo ne bi bilo zjutraj, bi bilo čisto ok, ampak gre za nek ritual, ki ga imamo z Urbanom, da se usedemo malo, pogledamo urnike, kaj vse moramo narediti in gre bolj, se pravi, za ta ritual kot za neko odvisnost. No. Ja. Nek tak vajen trenutek, Tako. začetek dneva v miru. Tako, res je, ja. Pa tudi zajtrkujeva, to sva se navadila, ker dolg časa recimo nisem jedla zajtrka in ni bilo to najbolj ok in zdaj sva to res zelo redno že par let unesla v najino življenje in se mi zdi, da je super, ne, da začneš dan tudi z nekim obrokom, tako da zajtrk je tudi zelo pomemben, no, Se strinjam. za začetek dneva, Ja. da ti da energijo. Tako. Torej, od otroške pevke, ki je zaslovela pri mladih letih, do uspešne podjetnice s svojo trgovinico Heidi.si, Tako je. ne? Z otroško opremo, oblačili, kaj še vse? Oblačili ne. Ne? Ne, mi smo predvsem specializirani za otroško opremo oziroma za opremo za dojenčke in starše seveda. Najbolj se bojo pa znajdi tukaj starši, ki potrebujejo izdelke od 0 do 3 leta. Ne? Aha, okej. Gre za, bom rekla, od igračk recimo do opreme, kot so banica, potem tudi vozički, recimo, ne, takšne stvari, ki jih pač potrebuješ oziroma ti olajšajo starševstvo v teh prvih 3 letih, ki se mi zdijo res najbolj ključne, najbolj pomembne in tudi mogoče tudi najtežje za nas starše, ne, zaradi tega, ker
sploh, ko dobiš enkrat otroka, zelo je hektično vse, veliko se dogaja, nekateri imajo srečo, da spijo, nekateri niti ne in potem je še to dodaten stres, ne, bom rekla, zdivjan bioritem in ob tem sem, tudi ko sem se jaz kot mamica znajdla, sem začela pač iskati izdelke, ki bi olajšali starševstvo in ga ob tem, ki je že tako ali tako lepo starševstvo, naredili mogoče še malce lepšega. In na ta način sem potem zbirala neka sortima izdelkov, ki ima že zdaj 8,000, več kot 8,000 jih imamo v trgovinici, tako da bom rekla, je kar širok nabor. Res pa je, da je vseh teh 8,000 izdelkov šlo čez moje roke in je mogel dobiti tisti moj pečat, da ta izdelek potrjeno. Tako, ima, bom rekla, tako kvaliteten, da je varen, da je funkcionalen, pa da je dizajnersko dovršen, pa da je ob vseh teh predpostavkah še vedno dosegljiv cenovno. No. Torej gre za skandinavski slog, torej minimalistično, umirjene barve. Pretežno prevladujejo Skandinavci pri meni, zaradi tega, ker jaz sem izjemno navdušena nad njihovim stilom, ker je nenačičkan, nevsiljiv, preprost, ampak še vseeno učinkovit. Lahko je, veliko monokroma, pastelov, recimo, to so odtenki, ki meni pač ležijo in tukaj sem se res nekot našla. In ta njihov stil, firm living, recimo, če vtipkaš na Google in pogledaš malo ta stil, ki ni v bistvu samo stil, ampak je dejansko način življenja skandinavskega, je meni zelo, zelo blizu in všeč. Ampak kot si prej rekla, da ko imaš otroka, je hektično, Ja. Če pa se ne motim, si pa ravno tisto svojo trgovinico začela, ko si dobila otroka. Koliko je šlo to vse skupaj? Ja, to je taka kar zabavna zgodba. Jaz sem v bistvu po svoji pevski karieri dokončala študij, potem sem se zaposlila v banki, kjer sem delala 10 let kot komercialist za pravne osebe, za velika in srednja podjetja. To je bila tako res odlično izhodišče, tudi zdaj za naprej za poslovno pot, ki mi je dal res določena znanja, pa hkrati tudi strahove, ker ko vidiš, kaj se dogaja vse v banki, krediti, zadolževanje podjetij in tako naprej, ti da res ene take izkušnje, ki jih ne rabiš vedno doživeti tudi na svoji koži, če si pameten in jih upoštevaš. Tako da bančništvo je bilo ena zelo lepa pot, ena zelo zanimiva, pa tudi, se pravim, poučna. Potem pa se je v bistvu zgodilo to, da sem na banki spoznala Urbana, ki je odpiral pri meni transakcijski račun za svoje podjetje. On je bil zelo, zelo mlad, še ni bil niti 18 let star, ko je prišel račun k meni odpret, ampak potem se nismo videla 10 let. Tako da 10 let so se najine poti zgrešile, ampak smo se potem nekod ponovno srečala in sva pa midva Facebook sweethearts. Tako da ne glede na to, koliko sem jaz že stara, ker sem že kar nekaj, sem v bistvu za mojo generacijo ni značilno, da so se spoznali preko Facebooka, midva smo se, recimo. Zakaj pa ne? Ja, zakaj pa ne? In se je to zelo hitro odvijalo in jaz sem to zelo hitro zanosla, ni bilo planirano in Urban je vztrajal, da on želi z mano preživeti do konca življenja in da je to. Jaz nekako, ker smo midva le v letih kar 10 let narazen, meni sicer ni problem o tem govoriti, zaradi tega, ker sva živi dokaz z Urbanom, da tudi takšna veza lahko funkcionira in to zelo dobro. In ko sem šla na obisk njegovi mami prvič, to mi je bilo nekaj najbolj težkega, kar sem mogla tako narediti, me je mama tako čist einfach sprejela in rekla, veš, Heidi, moj Urban je imel tako ali tako, ko je bil majhen fantek, to je plakat nad posteljo in on je vedno govoril, da se bo s tabo poročil. Evo, zdaj pa vidite, da se sanje dejansko res lahko uresničijo. Ja, tako da to je čist resnična zgodba. In ko sem jaz zanosla, je v bistvu sem šla malo po trgovinah pogledati, da bi kaj lepega najdla za svojega novorojenčka, pa me nič kaj ni, bom rekla, impresioniralo ali pa da bi rekla, da bi bila navdušena nad čem. In potem sem začela malo po internetu raziskovati, ker sem bila prepričana, da mora še kaj drugega obstajati, kaj
bolj barvno usklajenega, dizajnersko dovršenega. No in tako sem naletela na par blagovnih znamk in ko sem si jaz to vse naročvala, so mene prijateljice, znanke vedno sprašvali, so mi si, pa kje si kupila to dudo, pa kje si kupila to odejico, pa kje si kupila ta voziček, pa ne vem, slinček, recimo ogromno je bilo teh stvari. In potem je Urban rekel, pa vsi te sprašujejo, kje si kupila, hajdi, kaj pa, če bi ti začela svoj biznis. In ker je Urban imel svoj biznis, on je bil pač nekoč se ukvarjal bil je v bistvu tretji največji hosting provider v Sloveniji, mi je za rojstni dan podaril domeno hajdi.si. In tako da jaz sem pa rodila dojenčka, šla v porodniško in ko je moj dojenček spal, sem jaz pač vnašala izdelke na svojo spletno stran in v bistvu vse tej porodniški smo pripeljali posel do te točke, da v bistvu je Urban rekel, da bi mogla razmisliti o tem, da bi se 100% posvetila temu, ker bom težko delala 2 službe, ker tukaj obsega je pa že bilo, ne, ampak ne pa še ravno za eno plačo. Ne. Mislim, glih v tistem precepu sem bila, ampak tukaj moram se zahvaliti Urbanu, no, da je res verjel vame in nekako me podpiral pri tej odločitvi, da sem pustila zelo dobro situirano službo, ki sem jo rada upravljala, imela sem super sodelavce, krasne stranke, ne, in mi je bilo res težko se posloviti od te službe. No. Še danes sem z vsemi sodelavci v super bivšimi sodelavci v super odnosih in se velikokrat srečamo, še kdaj zažuramo, obujamo spomine, koliko fajn je bilo. Tako se je začela v bistvu potem moja samostojna podjetniška pot. Ampak si tudi v tistem trenutku čutila, da pa je čas za nekaj novega, za preklop v karieri? Ja, sem. To pa zaradi tega, ker je takrat glih bila na vidiku gospodarska kriza, ki je prišla. In moram reči, da so se predvsem v bančništvu razmere zelo zaostrile. Težko je postalo, zaradi tega, ker dejansko veliko podjetje je propadalo, jaz pa nisem človek, ki ima rad destruktivne stvari, ampak rajš imam, da se ustvarja, da se gradi, da se dogajajo pozitivne stvari in takrat je bilo eno res neprijetno obdobje v bančništvu, ki me je dušilo in mogoče tudi to bila en kik k moje odločitvi, da sem potem tudi dala odpoved, Je prišlo v pravem času. Ja, vse se je nekako poklopilo kot vedno v življenju. Ja, in tudi z Urbanom sta se našla tudi po 10 letih. Ja, res je. Kje sta se pa pol srečala? V bistvu na Facebooku. Aha, jaz nisem vedela, da je ta nickname njegov. Meni še vedno, še danes tudi mi kar dosti ljudi piše, bom rekla, ali iz naslova influencerstva, ali iz naslova tega, da sem bila Heidi, pa pela včasih, pa zdaj ta nostalgija se mi zdi tukaj bolj rada privre na dan, zaradi tega, ker nekako so to bili neki drugačni časi, lepi časi, ne vem, pogrešamo te čase, mogoče majčke nosi, ker je tempo zdaj res hardcore, in kaj naj rečem, ampak to je življenje in tako ga moraš vzeti in ene poti se končajo, ene se na novo začnejo in ko se je tudi nič narobe, pri meni zgodilo. Se mi zdi, da so eni kar v nekem šoku, če nekateri ljudje, ko so bili s tabo, ne vem koliko časa grejo, ampak do tega pride v življenju. Pride, res pride in vse se tudi zgodi z nekim namenom. Tako smo se tudi midva z Urbanom ponovno srečala in se potem, všeč mi je bil pa od Urbana smisel za humor. Meni je bil humor vedno zelo pomembna postavka v življenju, predvsem sama obožujem sarkastičen humor, zaradi tega, ker se mi zdi, da moraš biti dovolj čustveno inteligenten, da ga sploh lahko preneseš, ampak jaz iz vsake slabe stvari, ki se mi je zgodila v življenju, jo rada obrnem na hec in tako nekako te težke trenutke lažje prenašam, tako da humor, sarkazem, to je meni blazen pomembno in Urban ima grozno veliko tega vse. No, sej naj povem, da zdaj, ko me je klical, je rekel, da ima dostavo iz Heidi.si in me je vrgel na cesto in to je bil the package. The package has arrived. Ja, točno to. Super. In Urban je, se pravim, zelo, zelo zabaven človek, tako da
Vedno me je zanimalo, kaj je ta zdaj spet napisal. Čeprav jaz nisem vedela, da je to on. Ne. Pa, ko smo se srečala, ne, smo nekako ugotovila, da pa je ne. Šla smo na koncert, potem tudi skupaj. Jaz sem ga potem povabila še na en koncert Jamiroquaija v Beograd. No, ta je bil usoden, najprej več rakije. Ne, in smo prišli 3 nazaj iz Beograda. Ja, tako da, to je to, ja. Zanimiva zgodba. Ja, res. Ampak take so najboljše. Ja, res je, ja. In super je imeti, tudi biti na svež zaljubljen, pa imeti na sveže zaljubljen, biti noseč, pa imeti otroka. Se mi zdi, da neko lažje se prenašaš. Ja, neko bolj si potrpežljiv, neko tisto, ko si že 10 let skupaj, pa si se navajen en drugega, si ne rečem, mnogim to funkcionira, ne? Ja, ampak tako se mi je zdelo, ne? Da ko smo bila zaljubljena, to je vse tako na easy bilo, ne? Vse je bilo tako fluffy, fajn, ne? Tako da mogoče za druge, ko se pa mogoče bojijo, da pa... Ni vedno, ja, ne, treba, da se pa zdaj ne vem, koliko let poznaš. Včasih enostavno samo klikneš in je to, ne? In se ne rabiš obremenjevati zdaj s tem, ja, pa nimamo zdaj neke zgodovine, pa ne vemo, kako bo zdaj on to, ne? Se ne rabi s tem sploh obremenjevati, ne? Se sproti piše. Tako, zgodovina. Res je. Pa sploh, če pa verjameš, da je namenjeno, a ne? Ja, jaz sem nekot vedno verjela, no, da so neke višje sile tam gor, da je neka usoda tista, ki ti pač kroji pot. In še danes verjamem, da se vsaka stvar zgodi z namenom in velikokrat se mi je že v življenju potrdil, da je res temu tako, ne. In čeprav so bile ene stvari, ko so se mi zdele v življenju v preteklosti krivične, pa zakaj se mi to dogaja, ne, sem pa čez par let doumela, pa super, da se je to zgodilo, ne. Mislim, ker se ne bi vse tisto drugo zgodilo, ne. Tako da tudi vedno, kadar pride kaj takega, se mi zdi, da se vse vedno zgodi res z razlogom, no. Ja, jaz se strinjam, ja. Da se kar boš soočiti s stvarmi in sprejeti takšne, kot so, in pač odreagirati v tistem trenutku, kakor pač lahko po najboljših močeh. Tako, ja. Tako. Ja. Zdaj pa prej si pa omenila, da ti še zdaj veliko ljudi piše. Ja. Zdaj je to doba Instagrama, zdi se mi, da imaš tam neko družbo, miks družbe od tistih, ko so te poznali kot pevko, otroško pevko, zdaj kot trgovinico, drugo pa kot vplivnico, a ne? Ja. Rečemo, ja, temu tudi. Ti je všeč, da so s tabo v stiku, da ti napišejo, te pozdravijo na ulici? Ja, meni, bom rekla, ljudje zelo veliko pomenijo, no. Socializacija, druženje, izmenjavanje izkušenj, informacij, mnenj. Te stvari so mi blazno pomembne in jaz sem presrečna, da imamo Instagram, Facebook, ne vem, TikTok, kjer lahko izražamo svojo kreativo, kjer lahko gradimo svoj community istomislečih ljudi in tako naprej, ne. In jaz recimo, ne, ki, ne vem, bom rekla nekako kot pozitiven človek, ki danes ta beseda sicer ni najbolj cool, ne, pozitiven človek, ampak ja, jaz sem pozitiven človek, ne, ki bi kar srčke delil rad vse posod okrog, pa meni so vsi fajn, pa meni so vsi super, ne. Ja, sam v tej dobi, ne, tudi v teh platformah zelo veliko pasti, zelo veliko nevarnosti in se mi zdi v bistvu škoda, ne, da določeni zlorabljajo te platforme v neko negativo, ker se mi zdi, da je to bilo res ustvarjeno, iskreno res ustvarjeno z namenom, da ljudi združi in povezuje. Ne pa, da jih razdira, da jih prizadane, da jih žali, da so odvisni od tega. To pa smo sami ljudje, ne, več ali manj pripeljali do tega, ne, in odgovornost je na vsakem posamezniku, kako ravna s temi stvarmi, ker jaz bom rekla, da te platforme in naše besede so lahko tudi orožje, ne. Včasih mogoče še bolj bolijo kot dejansko fizično orožje, ne. In zato je treba s tem zelo pazljivo ravnati in zadnjič me je glih ena punca v trgovini ustavila. Pa smisla, da zaradi tega, ne, ko mi pač rečejo, ja, pa smo videli hol, pa je fajn, pa ne vem, smo zadnjič tvoje pesmice pel, ne, pa tak, ne, vedno sem nekaj pozitivnega lepo, pa se lahko slikamo ali pa kaj, ne, ampak ta punca, ne, pa v bistvu rekla, a vas smem nekaj vprašati, pa sem rekla, ja, pa seveda. Je rekla, koliko se vi soočate z vso to zlobo, z vsemi temi groznimi komentarji pod članki in tako naprej, ne. In sem bila prav presenečena, mislim, ne, da nekoga sploh to zanima, pa da nekdo dejansko hoče o tem spregovoriti in
sem rekla, no to pa je šok, ne? Sem rekla, to pa je vprašanje na mesto, ne? Ja, Ker točno to sem običajno, hotela reči. ja, nikoli noben kaj takega, mislim, so druge bolj vesele stvari, bom rekla, nikoli ni tako nekdo resno pristopil, ne? Očitno je tudi njo šokiralo. Nekaj jo je kar moril videla. ali kaj, Ja. ne vem, kaj naj rečem. Mogoče je sama iskala tudi recept za kako svojo situacijo ali kakorkoli, ne? Prvo kot prvo, ne, marsikater članek, ki se pojavi, ne, vsi mislijo, da jaz to pošiljam okrog ali kaj, ne vem, mislim, ne. Seveda novinarji spremljajo, smo javne osebe, jaz to popolnoma jemljem z vso svojo odgovornostjo, ker moj profil je odprt, jaz sem že od 10. leta to javno življenje živim in jaz tudi vem, kakšne so prednosti in slabosti recimo tega izpostavljanja. Ne. In jaz dejansko s tem izpostavljanjem nimam problemov, niti me ne prizadanejo recimo te stvari, ker se pravim, sem odrasla, čustveno zrela oseba in zakaj bi mene prizadel nek komentar nekoga, ki je tako strahopeten, da niti ne upa svojim imenom in priimkom pristopiti do mene, to je prva stvar. Cenim tiste, ki imajo vsaj svoje ime pa priimek. Rečem, evo, vsaka čast. Ja. V redu je, lej. Saj upaš si pokazati in za sliko na profilu. Tako. Mislim, ok, to je pa čeprav, ok, do tja še pridemo, ampak zakaj bi mene recimo nekaj takega prizadel? Mene bi prizadel, če bi nekdo, ki me pozna, ki je z mano čas preživel, ki ve, kdo sem, kakva oseba sem, grdo govoril o meni. To bi me recimo prizadel. Ne? Nekdo, ki me pa ne pozna, ki ni z mano, ne vem. Mene bi prizadel, recimo, če bi ti imela kaj slabega o meni zapovedati, ker smo se že večkrat srečali, večkrat pogovarjali in verjamem, da si že verjetno ustvarila neko približno sliko o meni. Ti bi imela pravico me soditi, recimo, na nek način bi ti jo dala. Ne? Ampak nekdo, ki me pa ne pozna, pa težko sodi o meni. Ne? In se pravim, to je, bom rekla, največje merilo, ampak potem pa se je enkrat oglasila ena mamica iz Hrvaške, ki je pač povedala, ne, da pa nam influencerjem ne bi smeli biti tako vseeno, pa da smo tako indiferentni do tega, kar se dogaja na spletu, ne, ker nas pač te stvari ne ganejo, ne prizadanejo, oziroma imamo tako debelo kožo, da to vse prenesemo, ne, hit me, no problem, a veš, sam da se ti počutiš boljš, ne, zaradi tega, ker njena hčerka, ne, pa ni bila tako močna. Ne? In je v bistvu so se sošolci spravili na njo grupno preko Facebooka in je punčka naredila samomor. In no, ko pa tako stvar slišiš, ne, potem pa si tudi jaz mislim, pa ko je klinac, res dovolimo vsi skup, da takole se lahko ljudje obnašajo, da te žalijo, da te, ne vem, pa ne zaradi mene. Mislim, predvsem zaradi te punčke tam. Ne? Ni fair, ni pošten, da so enemu mlademu človeku dejansko vzeli življenje. Zato pravim, ne, da te platforme, tudi jaz, ne, recimo kot mamica 2 fantkov, se zelo bojim, zaradi tega, ker se pravim, jaz gledam to kot nekaj pozitivnega. Marsikdo pa to uporablja kot orožje in stresa skozi te kanale svoje frustracije, kar je zelo, zelo lahko nevarno. Ne. In mislim, da je predvsem na vseh nas, da smo odgovorni do tega orožja, ki smo ga sami spremenili v to, da pazimo, kaj delamo. Ne? Ker nekoga je stalo življenje. Ne? Pa koliko je še verjetno takih zgodb, ko jih sploh ne poznamo? Res je, zadnjič ravno sem tudi gledala en film, zelo rada gledam 7. pečatno, ali pa film tedna na Sloveniji 1, pa Sloveniji 2 imajo te redne serije, mogoče kakih tujejezičnih nagrajenih filmov, res zelo dobre vsebine, take, ko potem še ne par dni razmišljaš o njih. Ne. In je tudi bila ena zgodba o zelo podobni zadevi, no, ko so se sošolci spravili na deklico, ne, in prav bojim se, ne, zaradi svojih otrok, moji otroci so že v šoli, ne, kako se bojo oni soočali s tem. Ne? In, ker ni enostavno. Ne? To je zdaj spet neka nova oblika, ne? Kjer dejansko ti stari prijemi vzgoje ne bodo več delovali. Ne? Si moramo najti neke nove prijeme. To se bo spremeniti. Ja. Tako se je ta svet, ne? Ja. Tudi to. Ja. Je pa neizogibno, seveda je neizogibno. Se bomo mogli vsi znajti, ampak jaz mislim, da predvsem nadzor,
pa čim dlje zavlačevati, kolikor se da, ne, da otroke probamo stran od ekranov. Ne. Sicer je to neizogibno, zaradi tega, ker jih nočemo narediti digitalne invalide, ne, ker ti otroci bojo mogli biti navajeni operirati z vso to tehniko, Tako, ja. ne, ampak vseeno dozirati ne, stvari. Jaz še vseeno, pa včasih se mi res ne ljub, pa bi najraje doma bila pa sedela, ker je tempo, kot vemo, vsi hard, ne, ampak grem pa si vzamem čas, pa gremo raje žogo ven brcati ali pa početi kakšne druge stvari, samo zato, da jih odvrnem od, bom rekla, televizije, od tablic in telefonov in podobnih zadev. Ne. Čim dlje, Tako je. si rekla. Tako je, res. Zdaj znana si potem, da imaš, oziroma da si brez dlake na jeziku, a ne? Tudi takle se večkrat javiš na Instagramu. Ja. A te je to kdaj tepel? Zelo. Zelo. Ja. To je mene Urbano vprašal, če sem sadomazo včasih. Ne? Mislim, da te stvari počnem, ampak jaz sem vedno taka bila, da ne glede na vse, mene ni bilo strah izraziti svojega mnenja, zato ker sem edino na ta način lahko ostala na nek način zvesta sama sebi, svojemu razmišljanju. In zdaj zelo veliko ljudi, ki smo delili podobno mnenje, so to podpirali, pozdravljali. Ne? Jaz sem bila ena izmed redkih influencerjev, ki je sploh upala povedati glede cepljenja, ampak jaz poudarjam spet, ne, jaz nikoga nisem silila cepiti, jaz sem samo povedala, da sem se jaz šla, pa zakaj sem se šla cepiti, ne? Čeprav je bil en video potem iz mojih storijev vzeti iz konteksta, kjer sem med drugim tudi rekla, da se zelo veselim, da grem žurat, ne. Ampak to je bila ena izmed zadnjih stvari. Med prvimi stvarmi so bili zaščita mojih staršev, zato ker imam pač dva onkološka bolnika doma, ki živimo v isti hiši in jaz si ne morem privoščiti, da ogrožam njuna življenja, ker jih imam preveč rada. Druga stvar je bila naša potovanja. Tretja stvar, jaz verjamem strokovnjakom, mislim mikrobiologom in tako naprej. Četrta stvar, kaj se je zgodilo z gospodarstvom, koliko zgodb žalostnih jaz poznam, koliko družin je propadlo, koliko podjetij je zaprlo vrata, koliko dolgov je ostali in vsega tega, mislim, a res to hočemo, ne? In peta stvar, zato ker so vse razvite države to zelo hitro usvojile in se je večinoma prebivalstva tudi, bom rekla, ceplo, ne? In šesta stvar je, da hočem socializacijo, hočem objeme, hočem roke, hočem ljudi, hočem iti na kavo s prijateljico, hočem jo stisniti, ne vem, hočem dati roko nekomu. Nočem več tako živeti v stanovanju zaprta med 4 stenami, pa še zraven svoje otroke delati socialne invalide, ne, da tako rečemo, ker to ni moja pravica in spet se pravim, ne, ti če hočeš, ne, lahko še ne vem, kakšen stavek ne, vzameš iz konteksta in narediš iz tega neumnost. Ne. In točno to se je zgodilo. Ampak se pravim, nikoli v življenju, pa jaz nisem imela nič proti anticepilcem, jaz še vedno zagovarjam, da vsak človek ima pravico narediti s svojim telesom tisto, kar želi. In če je nekdo proti, je pač proti. Zakaj bi se mogli deliti cepilci, anticepilci, te delitve, ne? Ja. To je grozno, ne? Potem postavljanje. Jaz nikoli nisem nobenega žalila, medtem ko so drugi mene zelo veliko žalili, ne? Recimo, ampak jaz do nikogar nisem bila žaljiva, vedno spoštljiva. In to spoštovanje v komunikaciji je tisto, toleranca do drugače razmišljajočega človeka. To so ene vrline, ki v tem današnjem svetu zelo manjkajo, ne? In zaradi tega prihaja tudi do vojn, zaradi tega prihaja do prepirov, do razdorov v družini in tako naprej, ker ni tolerance. Zero toleranca postajamo generacija. No? Nažalost, in ja. vsi bi bili kar neki pametni, vsi bi kar neki pametvali, vsak bi hotel nekaj, da je kar po njegovo in da bi mogli vsi tako razmišljati, ko on razmišlja. Ne? In tega pametovanja v Sloveniji je blazen velik. Ne? Zdaj imamo volitve, ne? Zdaj bo spet kosti, kolikor hočemo, po moje, all over the place. Drugače pa ja, spregovorili smo o tem, da se v predvolilnem času so se ukinile oddaje, kot so Studio City in Tarča, pa še marsikaj tem je bilo, ne? Ampak meni se enostavno zdi pomembno izpostavljati določene stvari, ne nazadnje tudi punch Willa Smitha, ne? Recimo, je tudi bila ena taka stvar, ki se je meni osebno kot ljubitelju humora
In če greš ti na Oskarje, pa veš, da bo Chris Rock vodil Oskarje, ki je znan po humorju, sarkastičnem humorju, ti moraš biti pripravljen, da bo verjetno se lotil tudi tebe ali pa tvoje družine. In recimo Will Smith kot komedijant, pa kot en človek, ko sem ga jaz ful spoštovala, bi mogel biti tukaj džentelmenski, da bi to drugače rešil. Ne v svetu polnem agresije s tem. Ne? In samo to je bil moj point, zaradi tega, ker hočem samo to povedati, da agresija ni način. Sploh pa ne od take elite, ki bi mogla biti res vzor vsem mladim, ne pa da se te stvari ne spodbujajo. Ja, res je bila šala neprimerna, se strinjam, ampak po drugi strani on je primerjal njo, najprej je rekel I love you in potem je primerjal z junakinjo, obrito Demi Moore, ki je pač igrala v tem filmu, in lahko da bi si interpretirali ljudje tudi to njegovo primerjavo z junaštvom. Zakaj so vzeli vsi za slabo? Vse pa vojakinja ne nazadnje more biti pogumna, je junaška. Ne? In to se mi zdaj res čist žaljivo in neprimerno vedenje. No. Pa v mnogih teh posnetkih sploh ni bilo tistega dela, ko je rekel I love you. Je v bistvu samo odrezano. In potem, sam ta joke, ampak ne vem, vsej, kdo sem jaz, da sodim Willu Smithu, halo, ampak mislim, hočem samo povedati, da bom vedno izpostavljala neke stvari in tudi izrazila svoje mnenje, čeprav vem, da bom s tem sprožila en kupenih debat, ampak dokaj so konstruktivne in super. Mene zanima, kako ljudje razmišljajo, kakšni so njihovi vidiki, ali pa zakaj mogoče tako drugače razmišljajo. Mene je to super, ampak vse dokler se to podaja na nek spoštljiv način, ker tudi jaz nisem žalila nobenega. In ne rabimo se žaliti. Jaz mislim, da bi se veliko več lahko pogovorili, pa si tudi mogoče en drugmu dopovedali, če to poteka na nek umirjen, lep in spoštljiv način. Odkrita komunikacija, toleranca, kot si prej rekla, neko razumevanje druge strani. Konec koncev se pa lahko tudi iz drugega mnenja kaj naučiš. Res je. Vedno morajo biti odprte možnosti. Res je. In včasih prav dopuščam, da kakšne stvari ne razumem, zato ker tudi jaz ne želim, da mene vsi razumejo vsem, oziroma ne pričakujem tega. Tako da, ja. Je to velik problem, ravno zato želim sama recimo veliko potovati z otroki, kar počnemo, zaradi tega, ker se mi zdi, da ko greš ti v svet, ko vidiš stvari, ko spoznaš različne kulture, hrano, bom rekla navade, vire in tako naprej, se nekako tvoj prag tolerančnosti začne širiti. In potovanja se mi zdi ti res dajo veliko mero tega in prav je, da vidite, zaradi tega, ker naša potovanja niso zdaj samo luksuzna potovanja, niti približno ne. Mi gremo tudi, ne vem, smo bili v Bahamih, pa je prvi del recimo Monden in same hiše in Prada in Gucci in ne vem kaj vse. In potem smo v bistvu vzeli en izlet, ki je bil relativno poceni za njihove razmere $15 na osebo, kjer nas je taksist iz geta peljal pogledati njihov geto. Šli smo in the hood. Da vidiš pravi črnski hud, kjer v bistvu smo tudi z oklepnim avtom se peljali in vse. In jaz želim, da to moji otroci vidijo. Jaz želim, da tudi vidijo, v kakšen živijo ljudi, kaj se dogaja. In tudi recimo, da boste razumela, zakaj ima, jaz rečem, ko pustita košček kruha ali kakorkoli pri mizi, da pa mogoče nekdo, ki živi tle, bi pa zelo vesel ga bil, in da se hrana pač ne meče v stran, in tako naprej. Ampak dobro, to je banalna primerjava, je še veliko več drugih. Ampak hočem povedati, in mi smo si res pogledali ta hud, potem še marsikaj drugega na naših potovanjih, ampak nikakor ne želim, da doživljajo samo zabavne in lepe stvari. Je treba tudi pokazati vse platine. Mogoče pa tudi bolj centa. Točno tako. In pa si znata ustvariti mnenje o nečem, spoznati druge strani, ko pa mogoče nimajo vsi te res je, možnosti. Res je, ja. In da potem tudi delita to, v bistvu med svoje prijatelje pa tako naprej. Mi se kar dosti pogovarjamo tudi doma o različnih situacijah, ki se dogajajo v šoli, ker zdaj se že dogajajo, ti, bom rekla, prvi zapleti, prve ljubezni,
Ne? Tudi grupiranje mogoče. Ja, tudi do tega pride. To je lahko tudi zelo boleča stvar, Ja. ker jaz kot, ne vem, ko sem začela kot mlada, mislim, kot otrok v bistvu, pet, ko so si vsi mislili, da je pa bilo to meni zelo lepo, pa kako sem jaz bila dobrodošla vse posod in tako naprej. Mislim, saj sem bila, razen v svoji šoli, recimo, kjer sem nekako bila izolirana, zaradi tega, ker me pač noben ni maral. In takrat, Bogu hvala, sem imela živali, s katerimi sem vzpostavila, bom rekla, res en poseben stik. Mene so zelo veliko živali naučile, predvsem pa ljubezni, brezpogojne. Ker tako rad, kot te ima pes, ali pa tudi maček, ampak dobro, maček je že bolj, ampak vse je že bolj v svojem svetu. Ampak pes, ta ljubezen, to je pa brezpogojna in se mi zdi, da to je bila moja največja uteha v tistem trenutku in zato sem tudi vegetarijanka, ne jem mesa, živali so moje prijateljice in prijateljev ne jem, tako da brez strahu, niso v nevarnosti. In hočem povedati, da so živali lahko ena super terapija, tudi za vse te trenutke, sploh otrok, kot je težko ali pa kakorkoli, mu to lahko zelo veliko pomaga. Meni osebno je. Zato pa imamo terapevtske živali, ne? Ja, res je. Čeprav vem, da so, ampak osebno ne poznam nobenega, ko bi se mogoče poslužil, da bi šel terapevtsko živali. Zanimivo, mogoče je to sam po sebi, pa niti ne vejo, da je terapija, Ali pa to, ja. Ja, ker jaz mislim, da, ne vem, se pravim, človek mi je že marsikjer kaj slabega naredil, žival pa nikoli, nobena še nikdar, Tako da, in ta zvestoba, to je res neverjetno, Tako da jaz bi vse dala, da bi imeli ljudje, vsi ljudje take karakteristike, kot jih imajo recimo psi, Ja. Tako da, Ne, ampak itak sem mislila tisto, profesionalne terapevtske živali. Razumem, vem, vem. Kuža doma, ko te pričaka, je pa itak sam po svoje. Najboljša terapija. Ja, sploh ne veš, da je po celem rabiš. dnevu. Ja. Bolj ko mi ga z repom, lepše. Tako. Ja. Kako sta pa vegetarijanstvo sprejela tvoja otroka? Jaz sem v bistvu obema mojima fantoma od samega začetka ponujala meso, normalno. Celo malo sem skrivala, da ne jem mesa, ker nisem hotela, da bi wrong impression dobila, da bi res imela čas, da si sama dva ustvarita pa razvijata mnenje. In ne glede na to, koliko sem se jaz trudila, da bi ne ustvarjala tega, ker mene ne moti, tudi če moje prijatelji jejo urbani meso, moje starše, mene to nikoli ne motilo. To je bila vedno moja osebna odločitev, ker eni vegetarijanci so res lahko pain in the ass, ko pol nalagajo, pa ne vem kaj vse. Vegetarijanstvo spet je ena osebna odločitev, ki se jo ti odločiš sam. Kdaj, ko me vprašajo, odgovorim, zakaj sem vegetarijanka, ampak ne pa zdaj, da bi jaz imela cel večer predavanja o tem, pa bi prijateljem recimo ko bi zraven imeli narezek zamorila večer. Ja, razumem. Da bi zdaj videli ovce, pa krave, pa zajce, pa vse. Mislim, to vsak odloča sam in zgodi se je to, da v bistvu Dante, moj starejši sin, ne mara mesa. Da je začel ga kar zelo zgodaj odklanjati. Nisem ga pa hotela siliti, zato ker sem bila 6 let stara, ko sem nehala meso jesti, in mene oče zelo silil jesti meso. Ampak ne zaradi da bi on bil žleht ali pa karkoli, ampak šlo je zgolj za nevednost, ker takrat, ko sem jaz bila 6 let stara, biti vegetarijanc, takrat, ko si rekel, da si vegetarijanc, rekel, pa se pa tule so pa hrenovke, Ne bi, hvala. Drugačni časi. Ja, drugi časi so bili, ni zdaj to že zdaj v šolih, pa gluten, pa pa tret, pa vse, to je že zdaj vse razdela, takrat tega ni bilo, Takrat tole je, pa tole bomo jedli, pa to je to, Ne bomo si zdaj nekaj izmišljevali, 5 različnih menijev. Ampak me je silo, dokaj nisem prišla res do te točke, da je pol videl, da nima smisla, in je pol v bistvu odnehal, tako da sem jaz lahko živela happily ever after z čisto vestjo. Tako je. Pa vsake živali lahko v oči pogledam. Kar me tudi pomirja na nek način, ja. No evo, tako te pa še, Tako bi mogli delati. Tako, res je, ja. Kaj pa meniš ti predsodki
A so nam prirojeni, skod bi rekla, da nam izvirajo? Predsodki v kakem smislu? Na splošno, torej ti se ukvarjaš, odpiraš teme na Instagramu o tematikah teh življenjskih, poveš svoje mnenje. In potem se nekomu pojavi nek predsodek o nekom, ki nekaj počne. Tudi zdaj, kot smo se dotaknili, vegetarijanci, eni zato, ker imajo slabe izkušnje, bojo takoj rekli, aha, tam je bo zdaj moril, tam je bo zdaj to. Ja, mislim, se pravim, pa se spet vračamo nazaj, ne, tej toleranci, ne. Jaz recimo nikoli v življenju, ali pa takole bom povedala, ali mi je všeč, ali grem pa stran. Brez da žalim, brez da komentiram, brez da pametujem. Enostavno tak človek sem. Se pravim, velikrat mi je všeč, če mi pa ni, pa hvala. se elegantno umaknem, brez da kogarkoli užalim, recimo. Ne? In to je nekaj, na kar sem sama pri sebi zelo ponosna, in jaz nikoli nisem ene slabe besede napisala nikomur, ne? Ali pa ga žalila, ali kakorkoli. Tudi vedno, ne, ko se mi da, mogoče sploh na TikToku, ne, ker TikTok je bilo vsega, ne, to se jaz ne grem, ampak potem pa, če si marketingar, pa v tem svetu, pa začneš malo gledati, pa proučevati, pa si rečeš, le bom mogel, ne, tudi to se naučiti. Pa ne, nazadnje je zabavna stvar, postaja čedalje bolj, sploh če gledaš iz kreativnega vzornega kota, ne. Ampak na TikToku zna biti pa kar hardcore scena, no? Tudi kar se tiče tega žaljenja in vsega. Ne? In včasih, ko se mi da, ne, se pač spuščam v debate, ne? Ker na te primitivne komentarje eni jih brišejo, ne? Jaz pa, zakaj bi jih brisal? Ne? Ker če si dovolj spet inteligentno dorasel, argumentiraš. Ne, na lep način tem ljudem, ne, dobro, včasih res ne moš priti do konca, ne, ker včasih je to res, sploh ne veš, ali je to sploh možno, da takšni ljudje hodijo okrog, pa nočem biti žaljiva ali pa karkoli, ampak res gre v ekstreme in predaleč gre vse skupaj, da se sploh nekdo dovoli takšne komunikacije. Ne. Ampak po drugi strani se niti ne čudim, ne, se pa, ko pogledamo Twitter, ne, pa kaj se recimo naši politiki, ki so smetana slovenske scene, intelektualna recimo temu, ne, grejo, ne, kakšen vzor, ne, dajejo, ne, nazadnje svoji generaciji in mlajši, ne. In se pravim, tukaj je res ena taka stvar, ko bi se mogel vsak posameznik lotiti, pa res razmisliti, preden karkoli naredi, užali, ker jaz sem vedno zagovornik tega, da lepa beseda lepo mesto najde. Ne? Tako je. In se mi zdi vedno, da sem lahko ogromno stvari rešila z lepim pogovorom. Če jih pa nisem mogla, sem se pač na spoštljiv način umaknila stran. Ne? In se da. Res se da. Ne? In meni je najbolj pomemben na koncu dneva, da ko grem po cesti, ta občutek, da lahko čisto vsakmu pogledaš v oči, je več vreden kot karkoli na svetu. Ne? Tako da meni so te stvari res zelo pomembne. Čista vest. Tako si prej rekla, lahko vsaki živali pogledaš v oči, lahko človeku. Tako, ja. To je res lep občutek. No? In da ne rabim biti sram, da ne rabim gledati v tla, da ne vem. To mi največ pomeni. Ja. Res je. Za konec bi te pa v bistvu spodbudila, da mogoče ti spodbudiš kako dekle, fanta, ki se sooča s kakšnimi težavami, s pritiski družbe, s tem grupiranjem, ko smo rekli. Kako se rešiti iz tega? Kako biti močan? To pa je res težko, ne? Jaz bom rekla predvsem verjeti v sebe, ne izgubiti nikoli upanja, najditi nekaj, kar te veseli, ki pač ne rabi vključevati teh ljudi, ki te zatirajo, mogoče se obrniti tudi v kako drugačno družbo, pustiti kakšna vrata dodatno odprta in se zgolj in samo elegantno umakniti, ker agresija z agresijo, to je začaran krog. Zdi se mi, da v življenju kar ne ubija jača,
da to pravilo res drži in treba je samo zdržati, ker bo vse v redu. Jaz sem marsikaj doživela na svoji koži, pa verjamem, da tudi vsak od nas, pa smo vse preživeli. Pa ko pogledamo 2 leti nazaj, ko se nam je en problem zdel tako ključen, da bi kar najraje umrl zaradi njega, ali pa razočaranje v ljubezni, ali pa ne vem kaj takega, ne? Pa poglej, kako se vse lepo razreši. Ne? In tako kot smo mogoče začele, da se vse stvari zgodijo z namenom, ja, res se. In to je treba verjeti in mogoče pa ti ljudje niso za tebe. Mogoče pa to ni okolje za tebe. Mogoče moraš pa kaj spremeniti, ne? Včasih tudi sam pri sebi. Ni mus, da so vedno drugi krivi, ne? Mislim, dobro je, ampak če si ti sam sabo pomirjen, da si vse naredil, potem moraš verjeti vase in se umakniti oziroma preusmeriti kakorkoli drugače. In predvsem se obkoliti s takimi ljudmi, ki te usrečujejo, ne pa zaničujejo.